In seveda prehajamo na naslednjo točko. Hvala magister Ficko. Prehajamo na naslednjo točko in sicer peto po vrsti sprejem dopolnjenega osnutka odloka o občinskem prostorskem načrtu. Prva obravnava. Moram reči, da je to zdaleč najpomembnejši dokument vsake lokalne skupnosti. Mnogo bolj pomemben dokument kot pa statut občine, poslovnik občine, pa bom rekel tudi župana in občinskega sveta. Bolj pomemben dokument je, ker vsak izmed nas se srečuje v svojem življenju, v svojem razvoju, v bivanju tukaj na lokalni skupnosti, na teritoriju 39 kvadratnih kilometrov, na kak način imamo seveda urejene zadeve z ravnanjem, urejanjem prostora in ta občinski prostorski načrt občine Muta je ravno tako z bogato zgodovino še vedno iz obdobja bivše skupne občine Radlje ob Dravi. V tej fazi 20-24 let občine Muta smo nekaj oziroma so pred nami, če sem bolj natančen pri izražanju, občinski sveti in župani pred nami tudi dopolnjevali, spreminjali. Tokrat smo se pa z Zavodom za urbanizem Maribor lotili res celovite priprave tega, kot sem dejal, zdaleč najpomembnejšega dokumenta za občino. In tukaj so bile številne strokovne priprave, številni sestanki in sedaj prehajamo praktično v finale. Če se spomnite, mislim, da smo imeli v januarju več kot mesec dni, ali natančno 30 dni, tule razgrnitev tega dokumenta, da se je tega dokumenta dotaknalo nekaj desetin občanov, ki so prihajali v času od delovnem času občine Muta sem in seveda tukaj tudi pregledovali delovne variante, tako tekstualen del, kot še bolj karte vsebine za posamezne prostorske pogoje, da je ekipa Zavoda za urbanizem Maribor bila ne samo gospod Kos Grabner, ampak z kompletnim vodstvom Zuma, nekajkrat na Muti, nekajkrat smo skupaj šli na številna ministrstva, zlasti ministrstvo za okolje in prostor, ministrstvo za kmetijstvo, sam sem se tudi udeleževal aktivno teh sestankov in imeli smo potem tudi javno razgrnitev tega dopolnjenega osnutka občinskega prostorskega načrta in smo ga po dveh letih trdega dela pripeljali na občinski svet, kjer se danes o tem tudi seznanjamo. Seveda bom dal besedo ekspertu, ki je to zadevo poznal in sem prepričan, da so taki skoraj večji poznavalci kraja kot pa župan. Tako da moram reči, da sem se tudi strani gospoda Kosa tudi veliko naučil. On me je tudi poslal veliko kam, da sem kako stvar pogledal, da sem seveda ne samo na pamet odgovarjal, ker sem rekel, pogledajte, to pa nisem kompetenten, to pa ne poznamo z mojimi sodelavkami in smo seveda te zadeve tudi peljali. Hvala tudi občanom, ki so se zelo aktivno vključili v to, zlasti tisti, ki imajo določena odprta vprašanja in seveda zdaj predajam besedo gospodu Kosu, da bi rekel, preide skozi tiste ključne vsebinske zadeve, to je zelo obsežna dokumentacija, nekateri svetniki vem, da ste bili tudi aktivni pri javni razgrnitvi, potem javni obravnavi in danes upam, da bomo nekako prepoznali, da je ta osnutek občinskega prostorskega načrta zrel za naslednjo fazo, ker moramo seveda oblikovati tudi ustrezna stališča do teh posameznih vprašanj in seveda vi veste, da tukaj ne odloča župan, ampak odločajo pa tisti kreativni deležniki in upravljalci s prostorom, številna ministrstva, ki imajo vsak na svojem področju tudi ingerenco. In tako gremo včasih, tako kot se temu reče, tudi na zagovor, na utemeljevanje, na usklajevanje, na pristojne profesionalne službe na državni ravni. Tako da, ko nekdo kaže s prstom na občino, občinsko upravo ali pa župano, strani občano, veliko krat dela krivico nam, ker so da z temi zadevami smo mi podrejeni državnim inštitucijam. Gospod Kos, beseda je vaša, prosim.
Hvala lepa za besedo, gospod župan, in pa lep pozdrav v imenu delovne ekipe podjetja ZUM, urbanizirano planiranje in projektiranje, ki se ukvarja s to nalogo že intenzivno, kar bi rekel 2-3 leta. 2015 smo izdelali v sodelovanju z občinsko upravo osnutek, potem pridobili, kot je že tudi sam župan povedal, prva mnenja, izvedli intenzivna, naporna usklajevanja in potem zadevo pregnali zdaj do tega leta, ko smo izvedli končno javno razgrnitev z javno obravnavo koncu februarja in zdaj tudi glede na vaš poslovnik dela občinskega sveta tudi prvo obravnavo. Druga obravnava, ki jo boste imeli po počitnicah planirano, bo pa tudi že sprejem tega akta. Dokument je zelo obsežen, glede na zakon o prostorskem načrtovanju, ki ga definira, vsebuje, tako se je tudi občina odločila, strateški del, po starem rečeno tak generalni prostorski plan in pa izvedeni del, po starem najbolj poznate kot takozvane prostorske ureditvene pogoje. To pomeni, da ta dokument za naslednjih recimo 10 do 15 let, rečemo raje 15, definira ne samo te strateške odločitve, kako se bo prostor in pa dejansko v njem razvijali v tem obdobju, ampak dejansko, tako rekoč, na parcelo natančno določa, kaj se bo na posameznem parceli lahko dogajalo z vidika dopustnosti in pa načina poseganja v prostor. Gradivo, ki ste ga imeli nekaj časa že na ogled, tudi v času javne razgrnitve na voljo, ta je trajala od začetka februarja, se stavlja ta besedilni del, tale odlog, ki ima nekaj več kot 100 strani za enkrat, in pa grafika in oboje razdeljeno na ta dva dela, ki sem jo prej omenil, na tale strateški in pa ta izvedni del ali pa tak bolj generalni pa ta bolj podrobni del. In tu so še obvezni predloge, pomembne za interpretacijo ali pa dodatna pojasnila tega dokumenta. Vse skupaj pa se nahaja oziroma je izdelano tako v digitalni kot papirni obliki. Tole si bomo zdaj konkretno pogledali, teksta ne bom zakazal, čeprav ga imam tukaj na ekranu, poželi se bomo tiste člene, ki vas zanimajo ali pa boste imeli zvezi z njimi, kakšno vprašanje tudi prebrali. No, ampak sam odlog ima pač te generalne dele v začetku, kot so cilje, zasnova, usmeritve, ki se tiče vse skupaj tako naselij kot bistvo nosilcev poselitve, tudi v vaši občini, kot tudi odprte krajine ali pa podeželskih predelov z kmetijskimi gozdnimi zemljišči, seveda z razpršeno poselitvijo, kmetijami in drugo, pa tja potem do teh posebnih dejavnosti, kot so vodno gospodarstvo, naravna kulturna dediščina in podobno, turizem, seveda, da ne govorim, da ne pozabim tega. No, v izvedbenem delu, kot rečeno, ki je bolj na parcelno natančnost orientiran, pa imamo definirano predvsem namensko rabo, ki v bistvu določa v osnovi, kaj je lahko na neki parceli, katere dejavnosti in funkcije se lahko odvijajo. Potem imamo pa še prostor nekako razrezan na te enote urejanja prostora, ki so v bistvu ogrodje za določenje teh bolj podrobnih pogojev, kaj se lahko v prostoru oziroma na posameznih parcelah ali pa manjših območjih dogaja. Temu rečemo prostorski izvedbeni pogoji, skratka neki pogoji, ki so recimo, kakšne so lahko neke višine stavb, gabariti, kakšne so morda kakšne posebnosti glede priključevanja na infrastrukturo, kakšne so posebnosti glede upoštevanja naravne kulturne dediščine. Skratka, na kožo napisano v konkretnem manjšem območju občine so pač neki po potrebi strokovni pa tudi drugi kriteriji napisani, v veliki meri tudi tisti, ki jih opredelijo takozvani nosilci urejanja prostora, kar je prej župan omenil, pristojni za področja predvsem kmetijstva, poselitve, dediščine, varstva okolja, gozdov, da ne naštevam vsega skupaj, mislim, da je med tam okoli 25. In po ustavi imajo pač dejansko ingerenco, da tudi v prostoru vaše občine, tako kot ostalih slovenskih, kar bi rekel, imajo kar pomembno besedo. In mimo njih, žal, pač glede mnogih tem, tudi v tem vašem občinskem prostorskem načrtu, pač ne gre. Tako so pravila igre. No, za ilustracijo, to, kar sem prej povedal, sta tudi dva primera te strateške kart, torej te generalni prikazi prostora vaše občine merilo 25.000, na levi je zasnova razvoja dejavnosti v prostoru, torej poselitev, kje so deli prostora namenjeni za kmetijstvo, gozdarstvo, vodno gospodarstvo, kje se razvija prometna infrastruktura, kje so glavne prometne navezave, tako meddržavne kot tudi medregijske, znotraj občinske, medobčinske in pa znotraj občinske, prikazano s temi puščicami. Na desni recimo imamo tematiko v zvezi z naselji, pet jih je opredeljenih v OPN na območju vaše občine,
ne bom jih naštel, ker jih poznate, pa eno območje za turizem, gor na Svetem Jernejo in bližno počitniško območje. Tole zeleno zgoraj je označeno demografsko ogroženo območje na vrhnem delu Kozjaka. Nekako sploh v celem OPN-ju nekako je zastopana ta delitev občine in pa usmeritev za prostorski razvoj na ta nižinski, ravninski, bolj urbaniziran del, kjer je tudi večina prebivalstva koncentrirana in ta bolj naravno ohranjen, prepoznaven, kvaliteten prostor hribovitega dela občine, kjer imamo tudi Naturo, Natura 2000, torej posebno območje z varstvom narave tudi ob Dravi, kjer imamo tudi neke komparativne prednosti, ne samo za razvoj hribovskega kmetovanja še naprej in njegovo ohranjenje, pač pa tudi za gozdarske dejavnosti in pa poudarjeno bi jaz rekel, da je v tem OPN-ju tudi na podlagi informacije ali pa usmeritev občinske uprave tudi razvoj turizma in rekreacije v tem hribovitem delu. Podrobnejši del, kar sem prej omenil, je tule ilustriran, to je prikaz namenske rabe prostora, podrobnejše namenske in osnovne, s temi barvami, recimo rdeča so centralna območja, rumena stanovanska območja, svetlo-zeleno kmetijska območja, najboljša in pa druga kmetijska zemljišča, parcele obarvene temno-zeleno so gozdovi, svetlo-zeleno so urejene zelene površine, to so naše občinsko središče. In tu lahko tudi vidite te enote urejene prostora, ki so črno obrobljene in vsaka ima svojo šifro. Za Muto smo dali imena M1, dom M mislim, da je 20, zadnja. Drugi del teh podrobnejših kart prikazuje infrastrukturo, obstoječo, v manjši meri načrtovano, pač tista, ki je že prostorsko dovolj dobro locirana. Tu imam misli predvsem načrtovane nekatere prometnice, tu opozarjam na Gurtinsko obvoznico, za katero smo se s kmetici vendarle po usklajevanjih težko izborili, da soglašajo z njo, pa nekatere druge. Tudi kolesarske povezave so pomembna tematika v OPN-ju. Sami poznate aktivnosti z RRA Koroško glede Dravske kolesarske poti. Delno tudi že na območju vaše občine v manjši meri že zgrajeno. No, tretja vrsta karte tega podrobnega dela so pa v bistvu ti regulacijski pogoji. Tu se vidijo recimo območja, ki bodo modro in pa vijočasto, ki so podrobne urejana z enim obstoječim OPPN-jem, to je občinski podrobni prostorski načrt, to je ta obpoljo, ki je delno že pozidane. OPN pa predvideva še nekaj drugih teh vijoličastih območij, ki se bodo tudi urejala z bodočimi podrobnejšimi akti in OPN, torej občinski prostorski načrt, zanje ne opredeljuje nič kaj več kot nekaj usmeritev. Jaz bom počasi zaključeval, ker mislim, da je pomembno, da danes vi poveste svoje vprašanje, pripombe, predloge. Kot rečeno, ima OPN še priloge, pomembna je tale izdelan urbanistični načrt za vaše občinsko središče, tu so recimo ene karta, ena od sedmih kart, ki prikazuje usmeritve za arhitekturno, urbanistično oblikovanje, zelene površine in podobno, drevo, redi, pomembna vozlišča, oblikovno pomembni deli vašega naselja, zgornje in spodnje Mute, kako bi seveda se naj to bodoče še dodatno dogradilo, še bolj artikuliralo. In pa pomembna predloga je tudi prikaz stanja prostora, predvsem zaradi varstveni vsebin, ker namreč vsebuje vse tiste veljavne varstvene odloke, tako državne kot občinske, ki varujejo prostor z vidika recimo naravne kulturne dediščine, z vidika recimo varstva voda in podobno. Jaz bi s tem zaključil, se vam zahvaljujem za pozornost, pa seveda kot že na običaj, beseda je vaša. Ja. Gospod Kos, hvala lepa za še to dodatno predstavitev. Odpiram razpravo. Evo, v teh so te javne razgraditve so prihajali, kako vam povedal, pogledati realni občani in mogoče vse. In so pač predlagali določene pripombe, mogoče predloge, vprašanja. Zdaj, ta zadeva je zaenkrat zaključena. Kak je pa zdaj, me zanima, upoštevano za te občani, ki so dali kakve pripombe, a je vse upoštevano celotno, delno, nič, komu ali kaj. Ne vem, pač en rezime tega postopka, ki je bil in kaj še se da, a se še kaj sploh da, kaj zdaj v tem postopku spreminjati, ali je zdaj ta postopek več ali manj zaključen.
Poglejte, jaz lahko povem z prve roke, da smo bili tri tedne nazaj na ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Mislim, da smo imeli v torbi 8-9 resnih tehničnih prostorskih vprašanj v zvezi z našimi pobudami občanov in moram reči, da ko sem šel nazaj z Ljubljane, pa kolegica Brigita, gospod Grabner pa proti Mariboru, smo imeli na drugi strani 4-5 sogovornikov in smo rešili več kot 3/4 vseh problemov v dobro naših občanov. V dobro. Ne vseh, ampak 3/4 in da ne bo mogoče preveč samo všečno izpadlo z gospodom Grabnerjem in z gospodom oziroma Kosu Grabnerjem in pa gospod Brigito, smo bili več kot zadovoljni, da smo uspeli z argumenti prepričati, bi rekel, največje skrbnike za varovanje našega kmetijskih površin, tudi v smislu spremembe namembnosti določenih zemljišč v eno ali drugo. Zakaj? Zato, ker občina Muta je prepoznana na ministrstvu za kmetijstvo, da smo zadnja leta skrbno in odgovorno ravnali z kmetijskimi površinami. In občine, ki imajo takšen pozitivni odnos, se dajo marsikatere stvari tudi rešiti v žrtev tudi kakšnega kmetijskega zemljišča. Vendar bom tukaj rekel še eno, občani so številna svoja zemljišča stavbna spreminjali tudi zaradi, bi rekel, odgovornosti ravnanja do prostora, pa tudi zaradi napovedanih davčnih politik in obdavčitev v te spremembe. Tako da to moram reči, da sem sam izredno zadovoljen. Konkretno recimo tam imamo na Gortini zdaj, bi rekel, stvar, ki jo skoraj nismo upali pričakovati, da bomo dobili pozitivno rešitev. Vi veste, da sem izpostavil skupaj z vami, pa posebej z svetnikoma podžupanom Rudijem Koležnikom pa Ambrožom Aleksandrom eno, bi rekel, spremembo prometnega režima v samem oskem centru Gortine, ker veste, da tam noter imamo pri gostilni Mesar, potem cerkvijo, potem Izako oziroma Korpo pa tja do pekarne Sezam, izredno gost promet in izredno oske cestne površine, tudi nevarne, in smo seveda že pripravljali nekaj časa nazaj tako imenovano razrešitev prometne situacije. Prvič tukaj v trgovini, pri trgovini Sezam s tako imenovanim levim zavijalcem za naselje severno trgovine in pa seveda z omejitvijo ali pa zaporo ceste v samem center Gortine iz smeri Dravograda pri avtobusni postaji, z kar je ključno, z obvozno cesto, ki jo vidite tam desno, in ki bi bila navezovalna cesta proti proti Pernicam gor, proti Pernicam in desno tja proti Muti in pa obrtni coni, za občane pa seveda bi rekel povratek nazaj v skozi center Gortine. In moram reči, da smo čakali na gestikulacije, na obraze, prvo na mogoče izredno nasprotovanje ravnavcev z prostora strani ministrstva za kmetijstvo, vendar moram reči po res izčrpni, argumentirani predstavitvi, zakaj to počnemo, so seveda nam dali tudi pristanek soglasje, vendar pot od tega trenutka naprej do realizacije je še dolga. Ampak če ne uredimo tega problema, seveda nimamo nobenih možnosti dolgoročnega prostorskega urejanja tudi Gortine. To je ena od takšnih cvetk. Prosim, gospod Kos. Z vprašanjem bi povedal še tole, da glede na izkušnje z drugih občin, lahko rečem, da je bilo pripomb v času javne razgrnitve neka srednja količina, na sami javni obravnavi pa je bilo v bistvu 5 občanov tu zastopani, ki so v bistvu skoraj večinoma ponovili tisto, kar je tako in tako bilo pisno podano na občinske uprave v času javne razgrnitve. Kot je župan povedal, smo poskušali, ni še čisto dokončan ta, bi rekel, ta aktivnost obdelave teh pripomb. Včeraj smo sedeli tukaj 2 ure in smo, mislim, na večino stvari že zaprli, ne še pa čisto vsega, da je seveda
zadeva bila tako obdelana, da gre v čim večji meri v korist pobudnikom, kolikor se to da tako z vidika zakonskih, bi rekel, nekih okvirov, na katere smo vezani, kot tudi strokovnih in pa seveda, bi rekel, tudi kar se tiče politike občine glede razvoja, na katere dejavnosti, recimo proizvodnih, kmetijskih in podobno. Resnici na ljubo, lahko rečem, da čisto vsem pripomba ne bo mogoče ugoditi, ker pač gre za zmeraj v prostoru, poglejte, prostor je omejen, imamo več interesov in ni mogoče vseh interesov, vsem interesom zadovoljiti, pač je treba bolj zadovoljiti se bolj pomembne, primerne, ampak v duhu enega mehkega urejanja prostora, kompromisnega, se vendarle poskuša najti take rešitve, ki vsaj delno tudi ugodijo, recimo, pobudnikom. Ne? V tem smislu tudi obravnavamo te pripombe, oziroma smo tudi mi, ki smo bolj manj končali, strokovni vidik teh obravnav sledi še ta končni, ki smo ga včeraj večinoma že zaprli, kar bo potem zadnji vhodni podatek za oblikovanje predloga OPN, to je v začetku naslednjega meseca, bo potem to, ta aktivnost izpeljana, da potem dejansko pridobi občina še druga mnenja od ministrstva, kar je potem so predzadnja faza pred vašim sprejemanjem končnega dokumenta. Hvala lepa. Naprej, prosim. Jaz sem zelo zadovoljen, da ste se to potrudili za to gorsinsko obvoznico in vam zahvaljujem pa čestitam, da ste se to angažirali toliko, da je to urejeno, ker to je bil en velik problem že ne samo zdaj v času tega podžupana pa župana, ampak jaz sem že dalj časa tu pa mogoče Mirko to pa lahko je, že več kot 10 let nazaj smo se pogovarjali, da se to uredi, pripravi in tak naprej, ampak dobro, zdaj je ta poteza, ker se je pač spreminjal ta OPN, bila na mestu in če boste gledali zapiske, je bilo to že predlagano iz več ljudi in iz prostora in tak naprej, tak da so ljudje že to prej zaznali, smo zaznali recimo in prav je, da se je zdaj to uresničilo. Generalno bi pa samo še vprašal, a je kje je zdaj procent od tega OPN-a, ko bo tak pač bo na naslednji fazi sprejet, procent tega a smo povečali kmetijsko zemljišče ali smo ga zmanjšali v kolikšnem procentu, recimo ta razmerja, če so znana približno nekje ali pa kaj bo šlo v to. Sam to sem še dodal. Hvala. Jaz lahko povem, da je v gradivu obrazložitev, so ti podatki not navedeni. Jaz lahko jih zdaj poiščem, pa tule si skupaj še pogledamo. Bom jaz lahko takoj to poiščem, drugač pa bi rekel, da smo veliko truda namenili tudi v bistvu usklajevanju namenske rabe z dejanskim stanjem. Torej, poglejte, ker nekatera ministrstva v preteklih letih te domače naloge, da bi svoj resurs podatkovno uredila niso upravile, predvsem govorimo o razmerju med kmetijskimi pa gozdnimi zemljišči, je to zdaj dejansko naloga občine, da to reši in to smo nekako tudi doslej rešili, tako da je veliko teh predlaganih sprememb, ki jih imamo zdaj v tem dokumentu, not ravno iz tega naslova. In tu gre za velike površine, recimo, veste, da imamo tudi v vaši občini problem zaraščenja z gozdovi in to zdaj tudi rešujemo tako, da tisto, kar je dejansko že zaraščeno, vendarle vračamo nazaj v kmetijsko rabo, tako da iz tega naslova spet dobimo plus, recimo, ne, za kmetijstvo. Kar se tiče pa recimo predlogov za prirast stavbnih zemljišč, pa lahko rečem, da glede na ostale občine, da vaša občina je zelo varčna ali pa zelo premišljena. Zakaj? Zaradi tega, ker imate vse v občinskem središču, verjetno sami veste, kar nekaj rezerv za pozidavo. Tu imate recimo, več deset gradbenih parcel za stanovansko gradnjo, ki je v bistvu jih možno takoj aktivirati. Ni potrebno recimo z OPN-om, s prostorskim aktom, delati novi stavbni zemljišč za ta namen. In zato tudi ni bilo potrebe, recimo, da bi recimo občinsko središče širili, če pa imamo še rezerve, recimo, ne. Prav tako je občina izvedla v dveh valovih aktivnost, da je pozvala lastnike tistih nezazidenih stavbnih zemljišč, ki že dolgo niso pozidene, da povejo, ali jih sploh potrebujejo. In na srečo smo iz tega naslova dobili kar bi rekel, nekaj teh bistvo, odgovorov, da so se ljudje bistvo, odpovedali tem stavbnim zemljiščem, rekoč, da bistvo, ne bodo potrebovali. To nam je zelo prav prišlo, ker smo kmetijsko ministrstvo s tem prepričali, da je odobrilo pa druge širitve na drugih mestih za druge lastnike. Ne? Torej, eni so naredili korist drugim. Ne?
Teda, če bi rekel, te bilance preračunamo, jaz mislim, da dobimo plus samo nekaj hektarov novih stavnih zemljišč, pa še to, jaz mislim, da je velika večina bistvu, na račun ažurirana z dejanskim stanjem. Recimo, mi imamo primere, ko smo ceste, recimo, pri vas imeli še primere kot kmetijska zemljišča v veljavnem planu in smo zdaj to uredili in smo ažurirali. Ampak to ni pribitek stavnih zemljišča, to je samo ureditev evidence. Ne? Tako da ti podatki, ki so not v obrožitvi dokumenta, je treba vseh teh zornih kotov gledati, ampak smo na kmetijskem ministrstvu povedali, da dejansko ta neto pribitek je vaši občini zelo majhen, mislim, da je manj kot procenta, koliko gre za nova stavna zemljišča, tako da lahko rečem, da je skrb za te naravne resurse, predvsem kmetijska zemljišča, vaša občinska uprava je izkazala v veliki meri, tudi sami vemo, da nimate zelo veliko kmetijskih zemljišč, ker je na to, da ste hribovska občina, tako da ta vidik pri vaši občini sploh ni problematičen, skratka, da je vidik varstva kmetijskih zemljišč bil tu izkazan kot dejansko adekvatni, bi rekel, tudi na zakonske, bi rekel, pričakovanja, ki jih ima kmetijsko ministrstvo. In tudi zaradi tega lahko rečem, da v tej zadnji fazi, župan prej omenil tole zadnje živo usklajevanje, prej smo imeli tudi pisna, da smo dobili dosti uspešni, ravno zaradi te, bi rekel, bom rekel, podnarekovaj varčnosti ali pa skrbnosti ali pa racionalnosti teh predvidenih posegov na kmetijsko zemljišča, ampak še enkrat, tudi zato, ker so ta vračila nekaterih stavbnik v kmetijsko zemljišče so mar se kje omogočila to, da smo pokrili bilančno ena z drugimi. Hvala lepa, gospod Okler. Hvala lepa, jaz tudi pozdravljam, to se mi zdi zelo dobro, da smo pripravili tudi zelo dobro, ker je v smislu varovanja od kulture, hrupa, da so bivalni pogoj. Mene zanima čisto tak par stvari. Mi smo se, kot je gospod Hamler že rekel, veliko krat pogovarjali tudi, da imajo nekateri relativno majhne parcele, imajo razparcelirane in je faktor pozidanosti zelo velik. Sprašujem, ker sem tudi noter videl, a je ta faktor pozidanosti še zdaj velja, ker so k nam hodili ljudje, so rekli, jaz imam, ne vem, 1000 kvadratnih metrov parcelo, imam pa parcelirano na dve parcele, ena je 400, druga 500, na oni, ko imam hišo, je faktor pozidanosti tak, da ne morem niti prizidka združiti, ne morem, zdaj sem videl, da je tam noter 14 metrov, mora biti čelina za eno družinsko hišo. Prvič sprašujem, kaj smo s tem naredili, kaj smo takrat rekli, lepo je pa dobro, da je zeleno, ampak da nekdo ne more graditi, me zanima to. Druga stvar je, na spodnji muti smo hoteli takrat ta potok nadzidati. Tukaj noter piše, da vse potoke ni možno, kako se že strokovno reče, odcevita, ne, da bi bila cev, ampak da morajo biti odprti. Mi smo hoteli parkirišče narediti, to bi bilo zelo visoko dvigneno, piše, da so lahko samo mostovi. Sprašujem to zato, če je v tem not napisano, a je pol možno, ali je tu zakonodaja taka, da ni možno, da mi vemo, da se več o tem ne bomo pogovarjali. In še tretje vprašanje, piše noter, da mora biti objekt oddaljen vsaj 4 metre ali pa če je višji toliko, ko je tisto vse. Sprašujem, a je možno te meje, ko nekdo gradi, če sosed soglaša zmanjšati ali ne. Videl sem tam, ko piše, da ni regulirana meja, je 2 metra ali pa še manj, pa že škarpe vela, sprašujem pa tudi za objekte. Me zanima, ker smo se o tem veliko pogovarjali, pa veliko ljudi je to vprašalo, pa smo tudi zaradi tega imeli željo, da se to spreminja. Hvala. Glede faktorjev zazidenosti pa faktorjev izrabe v obeh primerih parcele, lahko povem, da so v odloku zadeve numerično opredeljene in sicer na dva načina. Generalno imamo ene te podatke za ves prostor občine, potem pa imamo po posameznih enotah urejene prostora pa specifike. In zato, če vas zanima neko posebno območje, bi morali prav tisto pogledati, ali je ustrezno ali ne, ampak nekako smo pri teh faktorjih, naši arhitekti v ekipi so seveda poskrbeli, da je to v duhu, v okvirih teh strokovnih načel, ki jih imamo glede intenzitete izrabljenosti parcele in pa pozidanosti. Recimo, eno se računa glede na tloris, drugo pa se računa na bruto etažno površino objekta, ki je na parceli. Ne? Zdaj, težko odgovorim drugače kot takole nasploh, ker bi morali prav pogledati določeno območje, določene parcele, kaj je tam napisano, kot rečeno, je to posebej specificiramo za posamezno območje in je medsebojno različno. Imamo sicer generalno en podatek, ampak za vrsto teh enot urejenega prostora imamo pa specifičen podatek.
kar je seveda odvisno, ali tam vrstna gradnja obstoječa ali predvidena. Recimo za 10 območij načrtovanih občinskih podrobnih prostorskih načrtov bo pa tam bolj manj že sam načrt določil te faktore. Še niso niti določene tu v OPN-ju, ne? Ker je nekako predvideno, da se to določi kasneje, ko se bo tak načrt podrobnejši izdeloval. To je prvo vprašanje. Drugo, glede vodotokov, pa kako jih je možno ali ne spraviti v neke cevovode. Ja bi rekel takole, da če je raba na odseku enega vodotoka takšna, recimo, da je predvideno na parkirišče ali kakorkoli, seveda se potem najde taka tehnična rešitev, da bo ta predvidena raba izvedljiva. Tehnična rešitev pa je lahko tudi to, da se da odsek vodotoka v nek kanal ali pa celoti pokrito cev. Spet je treba pogledati konkretno lokacijo, konkreten vodotok in še enkrat podarjam, če recimo se ugotovi, da v sedanji materiji OPN-ja za neko konkretno parcelo območje to ni ustrezno rešeno, lahko to seveda še zdaj normalno rešimo, ker to ni tako neka velika sprememba, da bi neke nosilce urejene prostora motilo. In bi pač bil celo hvaležen, če bi dali recimo opozorilo za kakšno območje, da pogledamo podrobne, pa vidimo, ali je to ustrezno, zdaj noc zapisano, zarisano ali ne. Tretje vprašanje, glede 4-metrskih zamikov. Poglejte, 4 metre je nekaka norma, ki se nasploh uporablja, ne samo v vaši občine, ampak bi rekel skoraj vseh občin, katerih mi delamo, pa ne samo mi kot izdelovalci, tudi drugi izdelovalci teh OPN predhodno še pa prostorskih ureditvenih pogojev. Piše v členu, da je seveda možno tudi manj kot 4 metre ob pogoju soglasja mejaša. Ne, to imamo posebej napisano. Za nekatere nezahtevne in enostavne objekte je lahko še manj, je pa tudi odvisno od tega, ali gre za prometen nezahtevni objekt, ali gre za ograjo ali kaj podobnega, tam pa tudi so neke pogoje, kar je pa vezano tudi recimo na prometno-tehnične zahteve, če govorimo recimo o nekih uvozih na parcelo in podobno. Ampak vse te podrobnosti so opredeljene, bi rekel, nasploh, če pa je še enkrat, na konkretni parceli, konkretno območje, neka specifika, pa kot rečeno bi bili hvaležni, da preverite, pogledate in da tam za tisto območje, za tisto enoto urejeno prostora, tam specifično podelimo morda malo drugačno vrednost, malo drugačne odmike, kot ste upozorili. Dobro, hvala lepa. Jaz bi dal seveda apel vam, da okolikor imate še kakšne, bi rekel, pobude, predloge, tudi zdaj, če smo bolj konkretni, Filipijev potok, to bomo dali iz strani občine pobudo za dodatno umestitev. Mi smo imeli z Arsom in z vodarji tule ogled tistega dela, bil je zelo odklonilen in negativno mnenje, ampak bomo z stroko, ki ureja prostorske načrte, poskušali to zadevo tudi narediti. Se ne gre za cel del, gre samo za en del tega dela. Jaz bi potem, če ni nobenih vprašanj več, predlagal občinskemu svetu, da v tej prvi obravnavi ta dopolnjen osnutek odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Muta tudi potrdimo z seveda temi vprašanji, pobudami še dodatno in seveda apeliramo na seveda službo Zavod za urbanizem, da poskušamo kar se da pospešiti, tako da bi lahko še v tem mandatu seveda ta prostorski načrt sprejeli. Kdo je za? Vidim, da je soglasno sprejet osnutek v prvem branju odloka o prostorskem načrtu. Hvala lepa. Tudi gospod Kos, hvala za vaše sodelovanje na današnji seji. Hvala za pozornost. Predlagam, da gremo takoj na 6. točko in sicer potrditev zapisnika 23. redne seje občinskega sveta z dne 6.2. Odpiram razpravo. Vidim, da je ni, potem predlagam, da zapisnik oba dva tudi z dvigom rok potrdimo. Prosim, kdo je za. In pa bi pred pauzo še prosil, da pridemo, ker se je svetnik Ambrož upravičil, ker ima zdaj eno neodložljivo obveznost, da bi prišli še na mandatne zadeve, imenovanje novega odgovornega urednika Mučana. Ksenija, mogoče ti pojasniš razlog. Kako? Nijam novenga zadržka, da ni in lahko to tudi imamo javno, prosim, da poveš. Dosedanja odgovorna urednica Mučana je podala pisno odstopno izjavo
Zato je bilo za potrebe imenovanja novega odgovornega urednika časopisa potrebno objaviti javni poziv za predlaganje kandidatov, ki je bil odprt od 7. do 19. marca. V tem času smo prejeli zgolj en predlog, ki je bil dan strani župana, ki predlaga za novo odgovorno urednico gospo Sonjo Repnik, ki je trenutno tudi pač zaposlena v občinski upravi na odmešče delov kot na družbenih dejavnosti, tako da je sodelovala že pa tudi pri pripravi te zadnje številke. Izpolnjuje tudi vse predpisane pogoje, tako da lahko se o predlogu odloči. Hvala lepa za to še dodatno pojasnilo. Jaz moram reči, da z Sonjo Repnik dobro sodelujem, da seveda ta odgovorni urednik ima bolj tehnično funkcijo, v vsebinskih zadevah pa seveda odločajo na uredniškem odboru in da ne iščemo, ne vem, v nedogled odgovornega urednika sem predlagal seveda glede na to, da niste vi imeli nobenega predloga, gospod Sonjo Repnik, in prosim, kdo je za to. Sedem, osem, vidim, da je 11 svetnikov za, hvala lepa za to soglasno podporo in pa predlagam 5 minut pauze. 10. Predlagam, da nadaljujemo 24. redno sejo z točko 7 oziroma 8 poročilo o delu župana v času med dvema rednima sejema. Samo pisno poročilo med 23. in 24. redno sejo občinskega sveta ste prejeli. Jaz bom danes res samo tiste najpomembnejše zadeve izpostavil, ki so se sedaj dogajale. Mogoče združim najbolj pomemben projekt, ki ga smo začeli zdaj že intenzivno izvajati. Fizično se bo videlo tudi v naslednjih dneh, tedno, dveh. Obnova, energetska obnova te stavbe Kienhofen, ki je, bi rekel, zelo obsežna in zajema tako energetsko obnovo, kot ureditev zunanjih prostorskega dela in pa, kar je zelo pomembno, začetek seveda priprave podlag za stopnišče z dvigalom in pa seveda zgor večnamensko dvorano. V začetku februarja smo imeli 2-3 seje sveta Koroške regije. Ena od teh je bila pa prvič v zgodovini Koroške v Pliberku, kjer smo se sestali župani koroških občin z župani Južne Koroške in obravnavali ta predlog novega logističnega centra hitre železnice med Gradcem in pa Celovcem, ter na seveda povezavo tega logističnega centra z železniško povezavo med Mariborom, Dravogradom in pa Pliberkom ter naprej gor do Kinsdorfa. O vodooskrbi bomo imeli posebno točko tega današnje seje. V vrtcu Muta je bil en lep dogodek, ker že nekaj let sedaj sprejemamo tiste družine z novorojenčki, ki so bili rojeni v letu 2017. To je bil en tak, bi rekel, res prijeten dogodek. Prej je bilo vprašanje gospoda Toplere v zvezi z enim konkretnim potokom, z zacevitvijo Filipijev potok. Jaz sem imel 20. februarja tukaj predstavnice iz Agencije za okolje in vodarstva, kjer smo seveda predlagali tam imeti eno parkirišče nad Filipijev potokom. Zdaj seveda sami zaradi teh prostorskih zadev nam tega soglasja niso dali, bomo pa poskušali to zadevo urediti tudi z dopolnitvijo prostorskega načrta oziroma občinskega prostorskega načrta. Elektrocelje, torek 27, da tudi občani vedo, kaj delamo tukaj na Muti. Ne rečem, da smo to mi naredili, ampak seveda 2-3 leta našega napora je bilo vloženega, da je Elektrocelje prvič začel intenzivno polagati zemljske visokonapetostne daljnovode in med Radljami in Muto, zdaj ko polagamo seveda tudi ta vodovodni sistem, sicer ločenih trasah, polagamo tudi nov zemljski visokonapetostni sistem.
Okrog OPN smo rekli, 1. marca smo bili tam. Zelo pomembno je bil tudi sestanek ponedeljek 5.3. z ministrstvom za šolstvo, gospodom Štruc Adijem in pa vodstvom srednje šole Muta, kjer smo, vsaj upam tako, stopili še korak bliže k razrešitvi prostorsko-zemljiških zadev okrog srednje šole, tako da bi srednja šola končno imela tudi dostop iz glavne magistralne ceste oziroma vstop iz tega zahodnega dela industrijske cone, ker je bila ta južna obvoznica za industrijsko cono upravljena in mislim, da so samo še nekateri administrativni problemi med ministrstvom in pa lastnikom tega zemljišča in pa seveda podjetjem Cimos, da to zadevo tudi rešimo. O Dravski kolesarski poti je kar nekaj bilo sestankov vmes. Moram reči, da se stvari zapletajo bolj kot ne na administrativni ravni pri pogodbi sofinanciranju. Jaz imam ravno jutri še tukaj in v Ljubljani en sestanek delovni na to temo. Želimo pač čim prej to zadevo še zaključiti v prostorskem delu, v gradbenem delu, v finančnem delu in upam, da nam bojo naklonjene zvezde, kot časih rečem, in začnemo zale v nekako še spomladi z izgradnjo te kolesarske poti med spodno Muto ali pa od Turnerja naprej preko Bistrice z posebnim podhodom naprej mimo Davherja in pa tja do križišča z Tušem in pa južneje dol proti Vuzenici, tako da bomo imeli oba dva kraja, spodna Muta in pa Vuzenica tudi v naslednjih mesecih. Sej upam, če ne bo se kaj hudo zapletlo v Ljubljani, tudi rešeno. Četrtek 22.3. je bil sestanek z vodstvom Koroške kmetijske gozdarske zadruge. Tu moram reči tudi en odgovor enem od občanov, ki je bil dobro namerno kritičen do moje izjave, ko sem na zadnji seji občinskega sveta povedal, da imamo relativno dost velik stanovanski fond, ki pa žal ni kvaliteten. Opozoril me je, da seveda imamo mlade družine, ki bi rade imele tudi bolj kvalitetna stanovanja, tudi večje stanovanje, večji komfort, niso pa morda v stanju zgraditi individualne stanovanske hiše in ne samo zaradi tega pisma, ampak tudi nasploh imamo zdaj dogovore, da bi skupaj z Koroško kmetijsko gozdarsko zadrugo in pa občino Muta, pa še mora biti zasebnega investitorja stopili k izdelavi projektne naloge za severni del prizidka k glavnemu trgu 30, mislim, da je glavni trg 30, tam ni dokončan, veste, da še en velik krak bloka manjka, tam je bila hiša ki Verdinjekova, mislim, da se je imenovala, ki se je pred leti podrla in imamo eno parkirišče. Zelo pomembno pa je, dragi moji, jaz se strinjam, Franc Hamlet, da ste se marsikaj pogovarjali, pa se marsikaj tudi ni realiziralo. Imeli smo sestanek tudi z lastniki hiše v tistem delu, kjer bi naj bil tudi blok, kako dolgoročno rešiti to individualno stanovansko hišo, kjer so tri družine noter, so sorodniki med sabo, kako to odkupiti in seveda sprostiti ta prostor, ker to ni enostavno samo reči, bomo blok gradili, moramo seveda za to zadovoljiti tudi ustrezne pogoje. In sem vesel, da družina, ki je bila tukaj na sestanku pre meni, je rekla, da podpirajo ta pristop, da so imeli že pred leti ene pogovore, žal pa niso obrodili noben sad. To je pač seveda nastave, kako bomo seveda reševali naprej to pomembno zadevo. Tudi vodstvo Koroške kmetijske zadruge je naklonjeno tej rešitvi, ker ima prvič posebno trgovino, ki je v zelo slabem, bi rekel, prostorskem delu. Sami veste tam, da je tista franšiza Mercatorja v dobro obiskana trgovina, vendar je stavba v izredno slabem stanju. Po drugi strani pa apeliram
kot župan občine Muta, da Koroška kmetijska zadruga najde skladiščni prostor skupaj z nami nekje izven tega oskega centra, ker imamo, veste, veliko logistike s težkimi kamioni, preklopnimi kamioni, z dovozom gradbenega materiala, gnojil in podobno in apeliramo, da bi našli nekje na zgornji Muti proti Gortini pa, ali pa na spodnji Muti tak skladiščni prostor, da bi bil najbliže našim kupcem in pa seveda našim kmetom. Z javnim komunalnim podjetjem smo se dogovorili in to vidite, da je tudi zdaj v zimskem času poteka izgradnja tega vzhodnega dela kanalizacije na Gordini, ker smo ta prvi del tudi uredili. Mislim, da bomo v naslednjem tednu dveh naredili še enkrat kanalizacije dol proti Korpu oziroma Izaku in pa da bomo povezali seveda čim več naših občanov na kanalizacijski sistem. Na Kocerodu, kot ste slišali direktorja, občina Muta in tudi nekatere ostale občine vodimo eno bolj intenzivno spodbudo, da bi začeli koroške komunalna podjetja sodelovati ne samo v pravnem, organizacijskem smislu, ampak seveda tudi povezati določene resurse, ki jih imajo in ravno tukaj tečejo priprave, ki smo jo zadožili vodstvo Koceroda, pa tudi ene zunanje ekspertne službe, ki bi naj naredila najbolj racionalno organizacijo in tudi za občane najcenejšo na področju zbiranja odpadkov, prevoza odpadkov in pa seveda ločevanja odpadkov. Žal sam sem mislil tudi pred leti, da je ta projekt Koceroda eden izvrstnih, bil je v tehničnem smislu izvrstno izpeljan, zdaj so se pa pokazali malo drugi rezultati, da je osveščenost ljudi, ker ima skor dvakrat manj odpadkov na občana, kot je bilo to planirano, preko 600 kg, zdaj jih imamo komaj 280, je seveda ta center vse začel kazati tudi v smislu kar obilne in bogate predimenzioniranosti, vse v enem segmentu, zato bi morali v tej racionalizaciji zbiranja, odvažanja in pa ločevanja odpadkov seveda narediti več. Veliko se pa intenzivno vodstvo ukvarja na Kocerodu tudi z, bi rekel, z to tržnim delom, ki pa je v Sloveniji zelo slabo urejen. Moram reči, da imamo tudi mi zbirni center, mi ga imamo zaprtega, ker se pojavljajo primeri, da se razne institucije, razni posamezniki intenzivno lotevajo s tistim tržnim delom odpadkov, jih odpeljajo, pločevina, bakar, tudi kašne gume, kot opažamo, vse ostalo pa puščejo, kjer so nam v stroško ali pa sveče in tako naprej. Mogoče samo še to, da smo imeli skupščino Dravske kolesarske poti aprila 5. V Gornji Radgoni in tu mi je dana priložnost, da pozovem vse deležnike tu na Muti, na moji, naši občini, da se intenzivno začenjajo pripravljati tudi na ta turistični del ponudbe ob kolesarski poti. Jaz večkrat povem, kolesarska pot je samo stroj, samo inštrument, na katerega lahko igraš. Vendar moramo tudi so infrastrukturo, to se pravi turistično, gostinsko, prenočitveno ponudbo, temu primerno prilagoditi. Da ko bomo kolesarsko pot imeli izgrajeno, veste, ne bojo prišli tujci 150, 200 tisoč, to koliko jih je na avstrijski Koroški, ampak če mi ne bomo imeli infrastrukture, soporta pripravljena, bomo imeli, bi rekel, bolj kot ne kolesarsko pot namenjeno, da se mi domačini vozimo. Mi pa želimo to kolesarsko pot približati tujini, tako da tujci prihajajo sem in seveda koristijo naše kapacitete. Še ena stvar je okrog ene dolgega projekta, ki je bil že pred leti začrtan, pa žal se ni realiziral. Zdaj smo začeli graditi oziroma gradi direkcija za ceste proti hrupno komoro oziroma proti hrupno barijero na spodnji Muti čez ali pa sej približno polovice mostu Bistrice nasproti gostinskega lokala Lipa pa družine Podrzavnik. Tam bo krasna, velika, zelo učinkovita protihrupna barijera. Vztrajali smo pri tem, da bo prozorna, da bo z enega posebno odbojnega pleksi stekla, ker prvotni so bile ideje, da bi bila izpolnila, ampak zaradi seveda vedute spodne Mute, cerkve, rotunde, smo seveda z direkcijo uspeli to rešiti. Žal pa župan ni bil uspešen, da bi razširili ta, bi rekel, tretoar oziroma ta peš
industrijsko vzdrževalna pot, kot jo imenujejo, ki ni bila namenjena za pešce, za kolesarje, kar globoko obžalujem in seveda tukaj moram reči, da je bila stvar kar malo problematična. In pa še zadnjo, 7. aprila smo imeli čistilno akcijo in moram pohvaliti 4, 5, 6 društev, od lovcev, tabornikov, turističnega društva Muta, gobarjev in pa seveda tudi kar nekaj občanov, da so se tej akciji pridružili. Bom pa sporočil skupno sporočilo in opozorilo tudi nekaterih ljudi, ki so se akcije udeležili, da moramo potem, ko očistimo Muto, seveda ta standard tudi ohranjati. Ne, da pol naslednji trenutek že imamo mnogo, mnogo nižji nivo, mečemo stvari stran. Danes sem dobil seveda opozorilo strani občanov, pravi, smo počistili Dobrovo, zopet imamo tam veliko pločevink, smo nekako detektirali, da gre za sezonske delavce, ki tam seveda tudi opravljajo določena kmetijsko delo in bi apelirali od tistih, ki so se potrudili in se udeležili akcije, da seveda mi občani ohranjamo ta odnos do varstva naše narave. Toliko kratko.